Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, prav prisrčno pozdravljeni v naši domači oddaji Pot poti. Rdeča nit oddaje bo govorila o krščanskem prazniku Veliki noči. To je pa tudi dovolj zgovoren razlog, da ostanete v naši družbi televizije Moj TV, ki bo prinesla veliko, veliko dobrega, predvsem veliko poučnega. Najprej bi se želel zahvaliti gospe Lidiji iz Vrtojbe pri Šempetru, pri Novi Gorici, za ta prekrasno vazico, zelo lepka gesta in hvala vam. Najprej tudi pozdravljam gospoda župnika Jožefa Lipuška, Tadeja, Bogda in dobrodošla. Lep pozdrav vam in vsem gledalkam in gledalcem vaše televizije. Prvič se oglašamo iz župnijske cerkve svetega Petra pri Mariboru. Če so vam takšen način oddaje všeč, nam pišite, povejte mnenja in Bog daj, da bomo prispevali nekaj tistega do duhovnega. Prosim vas, gospod Jože, da nam pravzaprav predstavite utrip v vaši župniji svetega Petra pri Mariboru, ker tukaj tudi sedaj gostujemo za naše gledalce. Ja, zelo sem vesel in hvala, da lahko oddaja spremljate tukaj v naši župnijski cerkvi svetega Petra pri Mariboru. Gotovo trip župnije postni, vse smo v postnem času in imamo torej vsak dan svetomašo, potem tudi kakšen nagovor oziroma premišljevanje križevega pota. Imamo tudi križev pot na Gorco, tako da se ponavadi v petkih tudi postnemo na Gorco, k Materi Božji in premišljujemo trpljenje našega gospoda Jezusa Kristusa. Skratka, vsa priprava, vse je osredotočeno na Veliko noč, na praznovanje in prav je, da se veselimo tega. Vesel sem, spoštovane gledalke in gledalci, da se oglašam iz te cerkve. Tudi zelo vesel sem, da je z nami zelo zoren ministrant, ki nam bo pravzaprav dejansko povedal nekaj besed, kako se on pripravlja v tem postnem času za Veliko noč. In prav je tudi, da je Velika noč, vsako, oziroma mala Velika noč vsako nedeljo, ne? Ja, to je res. Jaz se pripravljam tako, da vsak dan premišljujem križev pot in seveda sveto pismo, odlomke, ki navajajo na Kristusovo trpljenje in seveda vsakodnevna molitev v postnem času, pa tudi odpovedi nekaterim preobilju, in da se res poglobimo v postni čas in se duhovno pripravimo na praznovanje Velike noči. Ima se tudi spletno stran, a ne tudi? Ja, na kateri si lahko veliko zanimivih dogodkov pogledate, pridige gospoda župnika, rožne vence in še veliko zanimivih in aktualnih novic. Meniš, da so takšne oddaje pot poti, oziroma te krščanske oddaje je preveč, premalo, mislim, da tudi to potrebno vprašati tebe prvega. Ja, jaz menim, da jih je premalo, saj to navaja k v tem času hitrem tempu življenja, navaja k dobrem in v posebej v postnem času in skozi celo leto naj bi bilo več takih oddaj, ki bi govorile o veri, o gospodu, in bi bolj mlade poglabljali k temu, ne pa k kakšnim drugim stvarem, ki jim lahko škodujejo. Menite, gospod župnik, da ste vi istega mnenja, verjetno kot ko ste še bili kaplan, verjetno ste takrat, čeprav tudi sedaj, imeli še več stika z mladimi. In mladi so verjetno dobri, a ne? Ja, gotovo. In tudi želim, da bi mladi rasli skupaj z mano in da bi jaz rastel z njimi. To je skupna rast, to je skupno prizadevanje za dobroto. Predvsem v postnem času in v času pričakovanja na Veliko noč je veliko priložnosti, da mladi rastejo. In ob premišljevanju križevega pota, trpljenja našega gospoda Jezusa Kristusa, mladi podoživijo to, kar je Jezus storil za nas. In vem, ko se pogovarjam z njimi, da mladi to začutijo, Jezusovo solidarnost, njegovo sočutje, da je solidaren z nami, tudi pri izkušnjah, tudi trpljenju. Predvsem pa je za vsakim velikim petkom, spominom Jezusove smrti, že vsa težnja naravnana na Veliko noč.
Prosim bi še vas morda dve, tri besede o župniji svetega Petra pri Mariboru, predvsem za naše gledalce spletne strani RKC. Prosim. Ja, lahko si pogledate našo spletno stran. Drugače pa naša župnija je primestna, ima 2700 prebivalcev. Od tega jih so večino katoličani, tako da župnija je zelo razgibana, kar se tiče priseljenosti, tudi veliko je priseljenih, žal tudi domačini so starejši, tudi že, nekateri so se že poslovili, tako da se župnija, se mi zdi, iz generacije v generacijo tudi spreminja, ne samo duhovno, ampak tudi geografsko, po tej plati. Je pa tudi veliko mladih ljudi, nekateri ostanejo, drugi se odselijo. Skratka, smo tukaj ob Dravi in župnija je obdana z vinogradi, imamo vinsko cesto, imamo cerkev Device Marije na Gorci, to župnijsko cerkev, kateri smo sedaj, in tudi kapelo Kristusa Kralja v Gruševi. Spomnim se tistih prvih vaših besed, ko ste dejali, da ste doma blizu nebes, da ste prišli v župnijo in dejansko to tudi drži. Tako ja, in to je kot podoba raja. Za nami je tudi blaženi Anton Martin Slomšek, ki je pravzaprav bil en velik mož in prav je tudi, da kakšno besedo rečemo o njemu. Ne? Gotovo, zelo sem ponosen na to podobo blaženega škofa Slomška, ponosen sem na relikvije, ki jih imamo tukaj zraven. Gospod nadškof in metropolit nam jih je zaupal in ker sem omenil, torej, da je naša župnija tudi bila povezana in je povezana z blaženim škofom, saj je on tukaj bil navzoč večkrat je bil na Gorci, pri Materi Božji, zelo je imel čislih prijatelja župnika Marka Glazarja, ki je postavil ta križev pot na Gorco, potem veliko naredil za to župnijo, bil velik prijatelj Slomškom in Slomšek z njim in znano je, da ga je Slomšek povišal tudi v častnega kanonika. In takrat, ko je bil Slomšek tukaj, sem prebral tudi njegovo pridigo, kjer je Slomšek rekel, vesel sem na tem bregu svetega Petra. To so bile njegove uvodne besede, te pridige. Drugače pa je Slomšek tudi iskal duhovne navdihe tukaj za svoje pesmi, za svoje pridige, nagovore in svoj zadnji rojstni dan je obhajal sveto mašo na Gorci pri Materi Božji. Potrkal na vrata Mežnarja in želel naj mu odpre cerkev in sta darovala zadnjo daritev v naši župniji. Potem pa je šel na Ptujsko goro, torej k Materi Božji pod plašč še, in potem šel nazaj domov v Maribor na škofijo in tam počasi potem se pripravljal na slovo z tega zemeljskega življenja. Menim, da je prav za naše gledalce, da tudi povabite na tole romansko mašo, ki je vsako prvo soboto ob 17. potem tudi na zelo lep križev pot v naravi, kjer lahko pridete z otrokami, z družino, kjer lahko tudi pomolite, kjer sem tudi sam videl, da je vedno polno ljudi in ne bo vam žal in ob te priliki vam predajem besedo, da povabite naše cenjene gledalce. Tako. Lepo, lepo vas povabim, vse, ki spremljate tole vdajo naše župnijske cerkvi, vabljeni torej vsako prvo soboto v mesecu na Gorco, tukaj pri Materi Božji, da sedaj lahko molite križev pot ob kapelicah, ki smo jih obnovili in potem se dobimo tudi pri Materi Božji, kjer je torej vsako prvo soboto v mesecu tudi sveta maša in vabljeni tudi na našo spletno stran zupnije.rkc.si poševnica Malecnik, da si pogledate tudi mnogo, mnogo aktualnih duhovnih stvari. Hvala lepa. Jaz pa, da bi ja prosil, kako pravzaprav on vidi post? Je post potreben ali ni? Verjetno je. Ja, post je zelo potreben, zato da se človek nekako odlaša, odda tisto, kar ne potrebuje, kar ni pomembno za življenje in več v postnem času moli, premišljuje trpljenje Gospoda Jezusa Kristusa in se res odpove tistemu preobilju in s tem nekaj ugotovi, da je močnejši od tistega
Menim, da tudi prav, da gospod župnik še doda, kako je pravzaprav Jezus pripravljal učence na odhod, oziroma globina posta ni samo verjetno odpoved duhovne hrane, verjetno tudi, da kaj dobrega naredimo, ne? Sigurno. Postni čas ima zelo veliko razsežnosti. Najprej je to gotovo tudi odpoved v pravilni hrani, pijači. Poteka akcija 40 dni brez alkohola, recimo. Čudovito, potem ne? Čudovita akcija, ja? Potem recimo dobra dela usmiljenja. Potem je tudi molitev, bolj poglobljena in bolj izdatna molitev. Potem je tu premišljevanje Božje besede. Smo v letu Svetega pisma in prav je, da torej naši gledalci tudi kaj več berejo Sveto pismo in se poglabljajo v tej besedi življenja, ki jih posebej nagovarja. Potem gotovo so tudi razna romanja, ki so zelo priporočena. Potem zelo dobro je, da se družine več družijo med seboj, da je skratka molitev tudi na pomembnem mestu, ker vemo, da v današnjem času je to posebej problem za družine. Posebej mladi sploh ne vedo več, kaj je to skupna družinska molitev. Potem pravi je, da bi oče kaj tudi razlagal te stvari za veliko noč. Recimo, ne vem, če mladi vsi vedo in naši gledalci, kaj pomeni simbolika velikonočnih jedil. Sam imam izkušnjo, da za veliko soboto pač vedo, da je treba samo prinesti k žegnu, ampak kaj več pa ne. Tudi o tem bomo govorili. Tako bom pravzaprav, tadej vidiš dejansko ta to pripravo na post, oziroma je oče tiski, oziroma tista povezanost družinske molitve pri vaši hiši, verjetno je, se sad tega je, da se zovem ministrant. Ja, oče je zelo pomemben, da tudi v postnem času navaja tisti molitev, da razlaga Božjo besedo in da tudi skupaj se družina zbere in moli in da je res to zelo pomembno. Potem prihaja pravzaprav cvetna nedelja. Kakšen pomen ima? Cvetna nedelja je spomin Jezusovega vhoda v Jeruzalem. Torej, Jezus je svoje učence v teh treh letih pripravljal na ta trenutek in je večkrat rekel, sin človekov bo moral biti izdan roke grešnikov in biti pribit na križ, usmrčen in potem stati od mrtvih. In mislim, da mu učenci niso verjeli in so mislili, da se to njemu ne sme zgoditi. In cvetna nedelja je ta slovesen hod Jezusa, ko je na osliču, torej jahal, in pred njim so pogrinjali svoje oblačila in zelenje in oljke in mu sklicali Hozana, blagoslovljen, ki prihaja imeno Gospodovem, Hozana na višavah. In cvetna nedelja je tako tudi prispodoba našega življenja. Tudi pogledajte naš dogodek poroka, recimo rojstni dan, god, potem obletnica poroke, vse to je na nek način cvetna nedelja. Ko ti vsi ljudje takrat so s teboj, ti čestitajo, potem prije pa vsak dan je življenje, ki pa je nekako priprava na veliki petek. Ko ni vse zlato, kar se sveti, pridejo tudi težave, problemi, pridejo križi in to je veliki petek, ampak ne ostane pri tem. Ljudje to pozabljamo, da za velikim petkom prideva velika noč. Torej vse to, kar se dogaja na zemlji, v našem duhovnem, telesnem življenju, je vse priprava na veliko noč. Da trpljenje nima zadnje besede, da križi nimajo zadnje besede, ampak velika noč in stajenje našega Gospoda Jezusa Kristusa. Velikokrat se vprašamo, pravzaprav, zakaj je Juda izdal Jezusa. In doskrat najdemo, da smo tudi mi v nekaterih delih podobni. Kaj meniš ti tadej? Ja, Juda je izdal Jezusa, zato ker mu že od začetka ni verjel in zato ga je izdal za malo denarja. Potem mu je bilo žal, vendar ko je prepozno. Tudi mi smo podobni Judu Iškarijotu, ko grešimo in potem ne gremo k spovedi. Zato mislim, da je res spoved potrebna, posebej še v poznem času, da se res pripravimo na praznovanje Jezusovega vstajenja. To si zelo lepo povedal. Je pa tudi res, da je pravzaprav pri zadnji večerji hudič Juda Iškarijotu pravzaprav vsadu to seme zlobe, da bo Jezusa izdal. To drži? To drži popolnoma in sicer tam je rečeno, da
torej je hudič, torej šinil van in Juda se je zavedal, da mora to storiti. In še prej je Jezus pomočil torej kruh v skledo in dal vsakemu. In tudi rekel učencem in jih spraševal, torej kaj bodo oni naredili in kaj, ampak noben se ni tega zavedal. In potem so se vsi spraševali, Gospod, ali sem jaz, ko je rekel, tisti, ki z menoj je in ki bo pomočil z mano, torej tisti me bo izdal. In potem so se vsi spraševali, Gospod, ali sem jaz. Platno se pravzaprav v petek pretrgalo na dvoje. Ima to kakšen pomen? To ima gotovo velik pomen, namreč naše življenje se večkrat pretrga na dvoje. To so recimo izguba službe, ločitev, zelo boleča, potem izguba partnerja, življenjskega sopotnika. Se lahko marsikomu sesuje svet, pravimo, in izgubi smisel življenja, če nima vere. Tukaj, pogledajte, je odločilna vera. In marsikdo se šele ob bolezni, ob življenjski preizkušnji srečuje s križem našega Gospoda Jezusa Kristusa. Tam še razpozna, kaj je to vera, kaj je to upanje. Vera, upanje, ljubezen, to troje. Največja je ljubezen. In upanje pa umira, vemo, nazadnje. In zato je ta simbolika postnega časa na sama priprava v življenju na veliko noč, še prej pa na sveto tridnevje, da človek tudi preko križev in težav tudi raste. In ljubezen je najmočnejša takrat, kadar umira. Kadar je križana, takrat je najbolj pristna. In človek tudi preko te ljubezni, preko tega darovanja, raste. Saj je Simon Gregorčič rekel, daritev bodi ti življenje celo. Najlepši dar je srca oltar. Kakšen pomen pa ima blagoslavljanje jedi, kako poteka, blagoslavljajo se jajca, hren, meso, kruh, to ste že prej povedali, da veliko krat tudi verjetno tudi naši gledalci ne vedo, pa je menim, da je prav, da vas prosim, da to poveste. Takole, za naše gledalke in gledalce bom kar prebral, ker je naš Franc Leški Finžgar najlepše opisal to v svojem delu, kako pomembna je simbolika. In želim, da bi to družinske matere in družinske očetje tudi znali to razložiti otrokom doma na Veliko soboto in ko se to pripravlja. Takole pravi, na javorovi mizi je pogrnjen bel prt, na prtu pisan jerbas. Otroci stojijo okrog mize, mati prinaša najprej velik kolač. Ves rumen je kot pšenično polje, postavi ga prvega v jerbas. To je spomin Kristusove krone. On trnovo krono, mi sladko pogačo. Bog, bodi zahvaljen za to tvojo sveto krono. Na to prinese pet pirhov. To so petere britke rane Jezusove, pet kapelj njegove svete krvi. Sveta kri bodi počaščena 100.000-krat. Za obod jerbasa zatakne tri korenine hrena. Lejte, otroci, to so strašni žebli, s katerimi so pripeli zveličare na križ. Kadar ste hodobni in me žalite, vsakim grehom, kakor skladivom, udarite znovič na žebel, da križate Kristusa. In na to zadehti pleče in gnjat. Otroci, ki niso cele tedne okusili mesa, se dvigne na prste. Tudi meso bo blagoslovljeno, kar pomeni jagenčka, samega Jezusa, ki je bil za nas darovan. Jerbas je napolnjen. Mati ga rahlo zagrne s čipkastim prtičem, ki je ob obodu ves poln šopoteljno. Tako stoji jerbas na mizi. Sama lepota in sama skrivnost ga je. Družina še stoji, ga gleda in muči. Mati, svečenica, je dokončala obred. Tadej, kako pa pravzaprav vi doma nesete blagoslovo? Oziroma, je to ta družinski praznik, ki vas poveže še bolj blizu, čeprav je molitev tisto, ki je še bolj veseloča? Ja, tudi ta praznik poveže nas v družini, da soboto nesemo prežegno in potem nedeljo zjutraj gremo k sveti maši in potem preden zmolimo in potem lepo narežemo in pojemo. Ja, lepo.
Kaj pa pravzaprav storiti takrat po praznovanju velike noči, gospod župni, potem, ko se šunka, potice in druge dovote pojedo, kaj pravzaprav potem? Moram še samo tole dopolniti, Tadeja. To je čudovita simbolika in to ne vem, če naši gledalci to vedo. Namreč žegen mora biti pokrit, ostane pokrit. In po sveti maši, ko se vrnemo domov, mati to slovesno krije. Tako da Kristus stane iz groba. Ta simbolika, on je premaknil skale, kamen od groba je odvaljen in tako je žegen odkrit. In vse to simboliko, ki smo slišali, to potem tudi okusimo. In prav je, pravilo je, da se najprej okusi hren. Najprej moramo začeti pri hrenu, da okusimo to grenkobo, to ostro bolečino in se spomnimo velikega petka. Vidite, to sem že bil veliko pri družina in najprej začnejo z mesom. Najprej začnejo z mesom, res. In pozabijo, najprej mora vsak dobiti na krožnik malo hrena, potem pa pirh, potem pa začnemo z pirhom, potem šele pride meso. Kajti pirh je tudi simbolika Kristusovega vstajenja. Tudi slišali smo, da so to tudi kot kaplje krvi, ampak v pirhu je življenje. Torej pomeni, da se tudi pirh odkrije, se razbije in ven gre življenje. Kot Kristus stane in premaga, torej grob premaga smrt in to je lepa simbolika. Kar se tiče velike noči, pa je to nekaj enkratnega, da se družina takrat res zbere in da podoživljamo Kristusovo vstajenje. Ni več velikega petka, ni več trpljenja, ni več smrti. Družina je prerojena, je vstala v novo jutro. In zato je vstajenska maša tako doživeta in vstajenski zajtrk tudi velikonočni tako doživeta. Je pa tudi ta vstajenska maša tudi najlepša, kaj praviš tudi. Meni osebno je zelo všeč, oziroma zelo lepa je. Ja, tudi meni je ena izmed najlepših. To je eden izmed največjih praznikov in to je res zelo pomembno, da po velikem petku, ko ni svete maše, pride velikonočno stajenje in Kristus stane z groba od mrtvih stalje. Kako pravzaprav sveto posredovati veselje velike noči? Torej, veselje velike noči je nekaj enkratnega, doživetega in vidimo, da človek današnjega časa je premalo poglobljen v te stvari. Tako da tisti, ki pridejo k velikonočni vigiliji, že lahko doživijo eno izmed najlepših pesmi, ki jih imam tukaj. To je velikonočna, torej hvalnica, velikonočna hvalnica, pesem Vigilije. Pravimo tudi mater, omnium, torej vseh stvari, mati vseh pesmi. In to je ta hvalnica, veseli se zdaj, nebeška množica angelov, veselite se, Božji služavniki, in ob zmagi tako velikega kralja naj zadonijo mogočni glasovi. Veseli se tudi vsa zemlja ožarjena s takim sijajem. In tako naprej. Vse stvarstvo sklika, prekipeva od veselja. Zato že na veliko soboto, zvečer na vigilijo, se dogajajo glavno bogoslužje. Zjutraj je samo, nekako bi rekel, zunanja manifestacija, da najsvetejše ponesemo še procesiji. Glavno, kar se dogaja, je pa že zvečer. In tudi tukaj je hvalnica sveči, torej ki je tudi mati vseh drugih sveč, velikonočna sveča, kar predstavlja stalega Kristusa. In tukaj je rečeno v tej hvalnici tako lepo, prosimo te torej, Gospod, naj ta sveča, posvečena tebi, to noč razsvetluje brez pojemanja, naj ti bo prijetna in se prelije v nebeško svetlobo. In je delo marljivih čebel in znamenje nove luči. Tudi čebele so vključene in skratka vse stvarstvo naj prekipeva v veselju in velikonočni aleluji. Kakšen je pa pravzaprav najbolj tisti naravni način krščanskega oznanjevanja? Zdaj verjetno smo vsi poklicani, tudi lajki, da oznanjamo Jezusovo besedo oziroma. Ja, smo vsi poklicani, da oznanjamo njegovo besedo, ki je zapisana v Svetem pismu, da si jo poglobimo vanjo, jo beremo, prebiramo, drugim razlagamo in da se tako oznanjamo Kristusa svetu in delamo po njegovem nauku.
bi še nas gospod župnik dopolnil. Ja, to je gotovo radost za naša srca. Že tukaj kličemo trikratno alelujo, ki se sliši zjutraj. In to pomeni, da mora vsako človeško srce zdramiti se. Da mora vsak človek priti, da ne sme ostati doma, ker to je res aleluja, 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 krona vsega dogajanja, krona, zvonovi zvonijo, torej, to je res nekaj neverjetnega, zvonovi zvonijo, procesija, tako kot zdajle, in vse se sliši, orgle, mogočno zazvonijo, slava Bogu na višavah, in skratka, vsako človeško srce mora začutiti, da se iz njegovega srca odvali kamen, odvalijo skrbi, odvalijo že prej grehi, ko človek upravi velikonočno spoved. Priporočam vsem gledalkam, gledalcem, da upravijo dobro tole postno in velikonočno spoved. Da res doživi človek, da je nagovorjen, da Kristus stane zate in zame. Da je Kristus premagal smrt in da je Kristus res zmagoslavni v vsem polnem pomenu odrešenja. Jaz menim, da so tudi starši tisti prvi posredovalci vesele velike noči, takrat smo še bolj majhni. Kaj meniš? Ja, starši so prvi, ki nam posredujejo veliko noč. Vero. Vero, ja. Molitev in nas nagovarjajo, kaj sploh pomeni Božič, velika noč, da tisto slavijo v Božiču, ko se Kristus rodi in slavijo ob velikem petku in veliki noči, ko Kristus umrje in stane. Težko pravzaprav razumeti, da pravzaprav Kristus umre za naše grehe, ne? Oziroma, da se je daroval za vse naše grehe. To je težko zumno razumeti, ampak srcem gre, ne? Ja, to seveda gre razumeti srcem. Zato, ker je Kristus prišel za to na svet, da bi nas odrešil svojo predragoceno krvjo. Ma ste tudi vredo gospoda župnika, ne? Zelo zvornega Jezusovega duhovnika. Tudi moram našim gledalcem povedati, da on zelo lep vtis, oziroma zelo, da imate tudi zelo zorne ministrante, preden pridejo do vas v zakristijo, pokleknejo, pomolijo pri najsvetejšem in pri tem vidim, da ste en velik, velik vzornik. Hvala lepa. Če pogledamo pravzaprav, naj se praznovanje ne pozna samo po hrani. Zakaj se pa Jezus pravzaprav daroval na križu? Kaj menite? Torej, Jezusova daritev na križu, Jezusova smrt je bila cena našega odrešenja. Ravno zato, ker sta prva dva človeka, torej Adam in Eva, sta izgubila raj in Jezus je po križu spet prinesel raj nazaj. Torej, povzdignil v zemlje, da on vse pritegnil v sebi. To je ta. In na eni umetniški podobi sem videl tako lepo, kako Kristus prime Adama za to mesto, kjer je srčni utrip, da ga prime tukaj, da mu spet vrne življenje. In tako je Jezusova smrt torej samo torej prestop iz milljivega v nemiljivo življenje. To je popolna zmaga, kajti križana ljubezen je vedno zmagoslavna ljubezen. In ljubezen, ki se daruje, je takrat zaprla vsa druga usta, ki so Jezusa torej sramotila, pljuvala na njega, ga bičala. In takrat so tudi, smo videli spreobrnenje stotnika, resnično, ta človek je bil Božji sin, torej spozna. In to je pečat ljubezni, zato bi smo mogli bolj zavedati Jezusove smrti na križu in njegove daritve. Ko premišljujemo križo pot, in se v 12. postaje tam ostajamo, ker Jezus umira na križu in rečemo, o zveličavna smrt, ki se je bila vredna, torej sprejeti, nositi tako velikega odrešenika. Kristjani se verjetno premalokrat zavedamo, kaj pravzaprav pomeni simbol križa, kjer s križem se pravzaprav srečamo že takrat pri otroštvu, ko otroka krstimo, do vseh ostalih zakramentov, na koncu, ko pravzaprav gremo v večnost. Vedno nas spremlja križ in križ velikokrat osebno izgovorim z enim posebnim spoštovanjem, čeprav ga je zelo težko doumeti, razumeti, ampak se trudimo, ne? Ja, gotovo. Ave crux, spes unica, pozdravljen križ, edino upanje.
S križom se začenja naše življenje, s križom se zaključuje naše življenje. Skratka, vsak dan se začenja s križem, že zjutraj, ko se zbudimo, potem pred zajtrkom, potem, ko gremo v šolo, so nas starši pokrižali, se spomnim, ne? In upam, da je še to danes, ki je navzoče. Potem, ko se vračamo domov, spet kosilo, začnemo z molitvijo. Potem sakramenti, tudi nas pokriža duhovnik pri krstu, škof pri birmi, če smo bolni, duhovnik na posteli. Potem pri sveti spovedi začnemo s križem, potem svetomašniško pozočenje nas škof mazili s križem, torej na čelo, na glavi, na rokah. Potem pri sakramentu svetega zakona tudi ovijemo znamenje duhovništva okrog rok, jih povežemo, blagoslovimo zvezo svetega zakona. In skratka, v križu je upanje, v križu je rešenje, v križu je večno življenje, ni križa brez paradiža. Torej, in o sveti križ življenja luč, pravi Slomškova pesem. Jaz bi dodal še tole misel, da je pravzaprav Jezus, preden je umrl na križu, dejal zelo veliko besedo: Oče, naj se zgodi tvoja volja, ampak ne moja volja. In menim, da bi veliko krat morali bi tudi mi podobni, da bi znali reči, da se naj zgodi očetova volja, ne naša. Gotovo, in Jezus je naučil učence prvo molitev, Oče naš, in tam je rečeno, zgodi se tvoja volja. Potem že Jezus izgovarja v vrtu Getsemani, tudi ko se pripravlja, reče: Oče, zgodi se tvoja volja. Potem na križu: Oče, naj se zgodi tvoja volja, torej ne moja, tvoja volja. In skratka, vse njegovo življenje je en sam fiat: zgodi se tvoja volja, Oče. Pri tem nam lahko tudi pomaga obhajilo, kaj meniš tudi? Obhajilo je tudi zelo pomembno, da zažijemo Jezusa Kristusa v svoje srce in nam pomaga pri vsakodnevnih težavah, pri vsakodnevnih stiskah, in da se res obrnemo k njemu in ga molimo, ga prosimo, da nas usliši in da nam pomaga v vsakodnevnem življenju. Tako kot rabimo fizično hrano, tako rabimo tudi duhovno, ne? Ja. Kaj pravzaprav pomeni beseda Evharistija oziroma evharističen Jezus? To verjetno naši gledalci eni vedo, eni ne vedo, pa bi osposob še napoveste. Evharistija je sveta maša. To je drugo ime za sveto mašo. Evharistein pomeni zahvaljevati se. Torej, Jezus se je zahvalil na križu Bogu Očetu za to, da mu je dal to možnost, da lahko svoje življenje daruje na križu. In rekel: zgodi se tvoja volja. Oče, odpusti jim, saj ne vedo, kaj delajo. Nagnil glavo in izdihnil. In skratka, to je bila evharistična daritev na križu. In na Veliki četrtek, ki je tako bogata simbolika, globoka simbolika, zato res vabim gledalce, da se udeležite svetega tridnevja. To se mi zdi včasih ljudje kar izpustijo. Sveto tridnevje, Veliki četrtek, Veliki petek, Velika sobota, in pridejo, morda samo prinesejo žegno in pa pridejo na Veliko noč zjutraj. To je premalo. In sicer na Veliki četrtek Jezus postavil zakrament svete Evharistije in zakrament mašniškega posvečenja in učencem dal zapoved nove ljubezni: ljubite se med seboj, kakor sem vas jaz ljubil. In to je bila prva sveta maša v zgodovini, ki Jezus daroval svojim učenci, ko je razlomil kruh, ga pomočil in jim ga dal, z besedami: vzemite in jejte. Zemite in pite, to delajte v moj spomin. Od takrat naprej se sveta maša neprekinjeno, torej obhaja v vseh cerkvah našega planeta. Prej sem pravzaprav omenil, da imate tudi križev pot. Tadej, kako pravzaprav ti vidiš ta križev pot, oziroma kako ga ti doživljaš, ko prihajaš v cerkve, pa vedno je nekdo oziroma almolija se sprehaja po tem križnem potu. A je to ena velik blagoslov? Ja, to je seveda zelo velik blagoslov in nam tudi, da lahko mi seveda molimo in da lahko tudi drugi iz Maribora in okolice pridejo in molijo ob tem križnem potu, in smo tudi zelo ponosni na ta križev pot, kajti to je res nekaj zelo pomembnega, ker
tu lahko doživiš vse trpljenje, stisko in molitev. In tu je potem notranje obogatenje in tu je, mislim, da bistvo. Tukaj se srečaš sam sabo. To je pomembno, ne? Da, da vidimo v tem sebe, svojo bedo, svojo nebogljenost, pa tudi svoje prednosti, svoje dobre lastnosti. Kajti tukaj se najbolj zrcali naša človeška šibkost, po drugi strani pa Božja milost. Tako da se vse to prepleta pri premišljevanju teh stvari. Kaj menite, kaj je pravzaprav tale križev pot, je ta to ena priprava, da se ljudje pravzaprav še bolj pripravijo na to veliko slavo in velike noči? Križev pot je najlepša priprava na veliko noč, ker s tem, ko greš, že to gibanje od postaje do postaje, premišljevanje, poklek, križ, ki gre na čelo, ministranti z lučkami, potem pesem, opridi te stvari, glede, kaj se godi, torej edini Božji sin za nas trpi. In skratka vse postaje nas nagibajo temu, da se človek zave potem čudoviti tekst, ki je ena sama meditacija, poglobljeno duhovno sporočilo, da človek ključi samega sebe v to dogajanje, da se zave, veš kaj, Gospod, tudi jaz te križam, tudi jaz te svojim grehom, svojimi slabostmi križam, pribijem te na križ, z svojim grehom te ranim. To je namen križevega pota. Ne da bi zdaj mi tu nekako bili žalostni, objokani, ampak da predvsem v duhu tega križevega pota in postaje že slutimo, posebej pri zadnji postaji, ki je vstajenska postaja, 15. Že slutimo, sedaj pa je minilo vse. Trpljenje je minilo, bolečina je minila, Kristus je vstal, aleluja, aleluja. Tudi učenca, ko ste potovala mimo, nista Jezusa takoj prepoznala, ko se vam je pridružil. Tudi to je naše življenje, ja? Večkrat dejansko hodimo v cerkev, pripremimo zakramente, pa sploh ne vemo, zakaj se gre. Pa sploh ne vemo, kaj je to cerkev. Pa sploh ne vemo, kdo je to duhovnik. Ne vemo, kaj bi z zakramenti delali. Tako večkrat se mi zdi zanimivo, ko ljudje prihajajo in se pripravljajo na zakramente, pa te prvo rečejo, imamo vse zakramente. Ja, si mislim, že imate zakramente, ampak ali jih tudi uresničujete v življenju? Ja, to pa tako in tako. Jaz rečem, to je isto, pogledajte. Če si jaz kupim nove hlače, pa jih samo obesim gor, naslednje mi nove nič koristile. Tako je zakramenti, ki jih dobim, lahko jih samo nekam obesim na klin. Zakramenti so pa zato, da jaz z njimi živim, da mi zakramenti pomagajo, da me še globlje povežejo z trpečim in stalim Kristusom. Torej, tale cerkev svetega Petra je zelo lepa, to je tvoja farna cerkev. Je to ena dejansko, kdo je pravzaprav bil sveti Peter? Verjetno ima tudi ključe od nebes. Ja, sveti Peter, nebeški ključar in zavetnik naše župnijske cerkve. In v to cerkvo najraje prihajam, ker je to res moja farna cerkev in je zelo lepa, ima zelo lep križev pot, številne oltare in res glavni oltar, ko je zelo lepa slika, ki nam prikazuje, kako Jezus da ključe svetemu Petru. Še nas bo gospod župnik dopolnil, ki je vedno veliko več ve. Sveti Peter je res pravi svetnik in pravi zavetnik. Vedno znova odkrivam v njem tudi svojo slabost. Kajti vidim, Peter se ni pustil noge umiti. To je ta podoba nad oltarno mizo. Podoba, kjer torej Peter se brani. In Jezus mu reče, če ne dovoliš, ne boš imel deleža z menoj. Potem v drugi strani tudi reče Peter, Gospod, to se ti ne sme zgoditi. To ti ne smeš trpeti. Potem pa ga Jezus kar, kaj ti govoriš, ne? Kaj je s teboj narobe? Potem samo pomislimo, ko Jezus nese križ, Peter ga zateji. In to trikrat. Ne poznam tega človeka, pogledajte. In potem se skesa. In čudovito, tisti Jezusov usmiljen pogled, trpeči pogled. In Petrov skesani obraz se srečata na križem potu potem. In takrat se Petro nekaj premakne. Pa še prej, torej veliko je teh dogodkov, ko Peter zataji Jezusa, ga ne prizna oziroma ne verjame.
in potem na koncu mu le reče, ti si Kristus, sin živega Boga. Ko Jezus sprašuje učence, kaj pa pravijo ljudje, kdo sem jaz. In vsi nekaj govorijo, torej nekaj. Da, nekdo pravi, da je Elija, da je on to takšen. On pa reče, ti si Kristus. Reče, ti si Peter Skala. To vidi, da Petra utrdi ravno na tej ponižnosti, ponižanju. Ko je Peter popolnoma ponižen, takrat postane novi Peter iz njega. To je tudi prispodoba za naše duhovno življenje. Ko je človek misli, da je samega sebe poln, da ne potrebuje vere, da ne potrebuje Boga, ne potrebuje cerkve, takrat je najbolj nizko padel. Ko pa ti si ponižen, ko si tudi razočaran, ko si včasih poteptan od ljudi, takrat pa lahko staneš na novo in postaneš novi Peter. To je ta lepa duhovna simbolika Petra. Ste zelo lepo povedali. Je pa pravzaprav tale pokojni papež Janez II, Pavel II, nam pravzaprav lahko en velik vzornik, kako je pravzaprav tudi v starosti znal to prispodobo nam prinesti v to življenje. Ja, zelo. On je že na začetku rekel, ne bojte se Kristusa. Odprite vrata Kristusu. In to je bil res Peter sodobnega časa. Torej, kako je znal nagovarjati mlade, starejše, že ko ni mogel več govoriti, to so naši gledalci spremljali, ko ni mogel več govoriti, je še vedno blagoslavljal in hotel in je svojim molkom spregovoril. Svojim molkom je takrat še enkrat rekel, ne bojte se Kristusa. Verjetno so bile to zadnje besede oziroma pustite me oditi v očetovo hišo, kar je potem tudi ta papež v svoji poslednji homiliji ob njegovem pogrebu omenil, pustite me oditi. In je rekel, sedaj nas pa Janez Pavel II. Blagoslavlja iz očetove hiše. To je najlepše. Zdaj, kako si pravzaprav ti videl Janeza Pavla II., ki si mlad, poln energije? Ja, papeža Janeza Pavla II. Sem videl kot vzornika, kot Petrovega naslednika, in da je res zelo dobro vodo to zaupano mu Božjo čredo, in ker je Kristusov namestnik, da tudi izvrši Kristusov nauk, in jaz mislim, da ga je on zelo dobro izvršil. Mislim, da tudi prav, da še za naše gledalce nekaj besed rečemo Svetani Priol, sicer ni bilo to mišljeno v tej oddaji, ampak na željo gledalce bi vas prosil, da še dve, tri besede rečemo enkrat, kajti... Zelo me veseli, torej, da naši gledalci to spremljajo. Torej, vabim vas, da obiščete grob Cvetane Priol, ki je na Pobreškem pokopališču. Sam se vedno ostajem tam in prosim in doživljam milosti. Kaj več bi lahko govoril tisti, ki je zadolžen za to proceduro, torej za njeno beatifikacijo. Drugače pa, kolikor jaz vem iz njenega življenja, torej je bila iz številne družine Priolovih in odločila se je, torej, da bo se šolala in se izučila za glasbenico, torej da bo igrala orgle, da bo učila mlade, ampak začelo se je tisto obdobje preizkušen in pristala je na prisilnem delu tankov v Kapfenbergu. Potem pa se je začel res veliki petek za njo, križev pot. Najprej so jo že gledali čudno zaradi slovenskega jezika, torej in se nekako zavračali kot slomška. Potem pa bolezni, eno, drugo, tretjo, četrto, peto, deseto bolezen, strašno trpljenje. Še prej pa moram omeniti njeno darovanje. V Mariborski stolnici je kot 16-letnica šla pred križevo kapelo, tam, kjer so torej po smrtni ostanki blaženega škofa Slomška, in tam dvignila roke in se darovala. Jezus, jaz se ti darujem za vse življenje. To je bila njena osebna daritev. In to je živela vse življenje do poslednjega diha. In skratka, in je potem bolnica, kjer je bila, je zanimivo tolažila druge bolnice, jih spodbujala, jih hodila od bolniške postelje do postelje. In ona, ki je bila tako preizkušena, imela toliko bolezni in je potem to vse živela v luči Kristusovega trpljenja in njegovega vstajenja. In tudi zato se je začel njen postopek
za beatifikacijo ohranjenih, je mnogo njenih spisov, izdana je knjiga Na pragu svetosti. Vabim gledalce, da preberejo to knjigo, da skratka se priporočajo na njenem grobu, je tudi obstaja molitev, obstaja 9-dnevnica, vse za njeno beatifikacijo. In če kdo bo uslišan na njeno priprošnjo, naj le to posreduje škofijskemu ordinarijatu ali pa torej gospodu stolnemu župniku, ki je postulator te beatifikacije. Tudi ni to nekaj najlepšega, da se tak mlad človek daruje za Boga. Ja, to je... Čeprav živimo v takšnem času, kot so pravzaprav spredijo stvari, ki niso pozitivne, na tiste moralne, pozitivne stvari pozabljamo, oziroma mislimo, da brez Boga naredimo vse, pa ne gre. Kaj mi mišli? Ja, to je res zelo pomembno, da se daruješ Bogu že kot mlad, vendar to vidimo, da sedaj pri mladih to ni več aktualno. Se pa najdejo kakšni posamezniki, ki se res darujejo Bogu in Bog daj še več takih. Bomo molili za to, ne? Ja, seveda. Pravzaprav zelo lepo je tudi neveška mama Marija dejala, pravzaprav, da vse, kar nam Jezus poreče, da naj mu postorimo takrat v Kanji Galilejski, kako pravzaprav naredil prvič učenje, ne? Ja, to je znan svetopisemski odlomek o Kanji Galilejski, kako torej je zadrega in potem reče, vina nimajo. Potem Jezus reče, napolnite vrče. In potem značilen Marijin, torej odgovor, kar koli vam poreče, storite. Torej to pomeni, da res po Mariji je zelo pomenljivo slediti Jezusu. Marija je takrat prebudila torej Jezusovo zavest, da naj naredi prvi čudež v zgodovini, da je spremenil vodo v vino. Tukaj smo zelo blizu tega Marijinega svetišča na Gorcu, pa je prav, da za naše gledalce tudi nekaj o tem svetišču rečemo, ki se vedno bolj polni in prav je, da ga tudi naši gledalci spoznajo in da jih še tudi povabimo na te romanske maše. Tako, iskreno vabljeni torej na našo Gorco. To je romarska cerkev Device Marije na Gorci in častitljiva 1493 so jo zgradili in je res pravi biser gotike in torej zgradili so jo malteški vitezi, so imeli svojo postojanko v Melju, samostan svete Katarine in so videli, da tukaj manjka, nekaj manjka na tem lepem griču, hribčku, kjer je obdan z vinogradi, so rekli, tukaj ima naj bo Marijina Božja pot. In res, torej, čeprav cerkev je bila tudi porušena vmes, Turki so jo ogrožali, Jožef II jo je dal zapreti. Celo en sosed jo je odkupil in začel rušiti. In zanimivo se je po čudežu naredilo to, da je vsa družina začela bolehati, živina je zbolela in je sosed rekel, oto pa nama rušili. Marija hoče svoje svetišče na Gorci naprej. Tudi turški sultan je ogrožal in sicer, ko je bil v Lenartu, je slišal, da nekje zvoni, ker imamo velik zvon. In da zvoni in je rekel, kje ta zvon zvoni? In so mu rekli, to je pa na Gorci, Malečniku. In kot jutri ta zvon ne bo zvonil. In naši zanimivo verniki so takoj šli v zvonik in so zvon sekali rano. Tako da tudi danes ne zvoni več tako mogočno, ampak zamolklo, žalostno. In ko je turški prišel in je rekel, zdaj pa nikjer ne sliši več tega mogočnega zvona, kje je zdaj to? In mu niso povedali. Imate še tudi lep običaj, da pravzaprav imate polnočnice z baklami. Ja, to je vsako leto, gledalci že verjetno so že bili, marci kdo je že bil na Gorci, to je polnočnica na sam praznik Kristusovega rojstva. Obhajamo polnočnico in se veselim tega dogajanja, da takrat v noči prihajajo ljudje. No, letos ni bilo snega, oziroma lani ni bilo snega, tako da, ampak vseeno je ta čudovita simbolika, da v noči prihajajo romari k luči Kristusu, ki se rojeva za ves svet. Sam se spomnim, da je bilo v letošnji polnočnici zelo veliko ljudi. Vsi tisti, kateri si želite tole polnočnico ogledati, si jo lahko gledate na vaši spletni strani, pa bi vas prosil, če še enkrat gledalcem poveste vašo spletno stran, torej, ki je zelo bogata. Naša spletna stran je zupnije.rkc.si,
poševnica, maličnik si lahko pogledate, tudi polnočnico in mnogo drugih zadev, ki vas bodo duhovno obogatile. Ja, bliža se konec oddaje, zato bomo počasi morali zaključiti. Jaz bi zaključil s tisto mislijo, ki sem jo že na začetku začel, da pravzaprav bi naj bila vsaka nedelja mala velika noč. Tadej se ti strinjam s to mislijo. Ja, jaz se strinjam. Res je, da bi lahko bila, oziroma naj bi bila vsaka nedelja mala velika noč, da res vsako nedeljo čutimo, da Jezus stane iz groba od mrtvih in da res vse gledalce pozivam, da se res duhovno pripravijo na to veliko noč in da res podoživijo Kristusovo stajanje. Mislim, da je v tej tudi priložnosti tudi prav, da pravzaprav rečemo besedo hvala mamo, tvoje mami pa atejo, da pravzaprav da se nam dala, da se ti dala življenje tebi in tudi mojim staršem in vsem ostalim. Ja, to je tudi res. Vsem staršem, vsak se svojim staršem zahvaljuje za življenje, ki so nam ga dali in da nam posredujejo tudi vera in molitev in iskrena hvala. To si zelo lepo povedal, hvala lepa. Zdaj pa še prosim gospoda župnika, da še našim gledalcem. Ja, hvala lepa, torej za tole čudovito oddajo, da smo smela midva spregovoriti o teh pomembnih stvarih v poslednem času, posebej v svetem tridnevju, v veliki noči. Morda bi omenil za naše gledalce še to, torej veliki četrtek sem omenil, veliki petek je spomin Jezusove smrti na križu, takrat je tudi strogi post, takrat smo res več premišljujemo o Kristusovem križu, se udeležimo tudi obredov, edini ta dan ni svete maše, so pa bogati obredi, vsak dan svetega tridnevja bogati obredi in to, kdor zamudi to, veliko zamudi. Potem velika sobota, Jezus počiva v grobu, takrat se zbiramo verniki tudi ob grobu, molimo v njem, ponovadi je to Jezusova straža, da pridemo in da kot vojaki čujemo tam, bedimo. Potem blagoslov velikonočnega žegna, kot sem omenil, še prej tudi blagoslov velikonočnega ognja, po nekaterih župnijah je to zjutraj, pri nas je to zvečer, pred velikonočno vigilijo, to so bogate zadeve, potem krstno bogoslužje, evharistično, velikonočna berila, slovesno zapeta velikonočna hvalnica, skratka blagoslov, še prej velikonočne sveče. Kristusova luč se sliši trikrat in odgovorimo Bogu hvala, vse to je večinoma peto. Potem velikonočna vigilija, bedenje, zjutraj velikonočna stajenska sveta maša, procesija, skratka, to morate doživeti in se vključiti v to dogajanje. Ne samo preko televizijskega ekrana, ampak v živo doživeti to dogajanje. Mislim, da tudi prav, da našim gledalcem zaželimo z veselje oziroma blagoslovene velikonočne praznike. Tako, vsem vam, predragi, ki ste spremljali to oddajo, želim res iz vsega srca blagoslovljene velikonočne praznike, obilo notranjega duhovnega doživetja, veliko veselja, doživljenja, obilo notranje radosti, da bi skratka doživeli to velikonočno stajenje našega gospoda v vsej polnosti in da bi se vas dotaknilo do globin vaših src in vašega življenja in vaših družinskih članov. Bolj ko bo doživeta velika noč, tudi bolj bo vaše življenje tudi duhovno osmišljeno. Jaz se vama zahvaljujem za to lepo pričevanje. Gospod Jože, jaz se vam zahvaljujem tudi, da sem smel biti v tej vaši cerkvi gost za naše gledalce oddaje Pot poti. Želim vam vse dobro, ostanite še naprej, Jezusov duhovnik in veliko Božjega blagoslova vsem vam in vašim vernikom. Naj vas na vaših poteh spremlja Božji blagoslov. Ostanimo v duhu molitve povezani za dobrobit Jezusovega kraljestva na zemlji. Poseben pozdrav bi vsem gledalcem, kateri nas spremljate preko svetovnega spleta naše lepe domovine Slovenije. Želim vam blagoslovljene velikonočne praznike in naj vam bo velika mala noč vsaka vaša nedelja.
Vedite, da vas imamo radi in nismo vas oziroma, da vas nismo pozabili, vsi tisti, kateri ste v tujini, kajti zelo vesel sem pisem, ki dobim iz tujine in veliko krat se ganjem in hvala vam in vam želim res vse najboljše. Zahvaljujem se vsem gledalcem za obilno pošto in vas vabim, da še naprej tako zvesto pišete na elektronski naslov pot@planet.si. Obiščite tudi spletno stran gospoda Župnika v Malečinike. Obiščite tudi novo spletno stran RKC, kjer so naložene te nove oddaje. Želim vsem gledalcem vse dobro na vaših življenjskih poteh in vse dobro. Naslednje.